Letošnje leto je na področju delovanja gasilskih društev in zvez v znamenju volitev oziroma menjav na vodilnih mestih. Tako je bilo tudi v Gasilski zvezi Žalec, ki je na svoji 68. skupščini dobila novo vodstvo. V Šempetru se je zbralo več kot 60 delegatov oziroma predstavnikov 32 gasilskih društev iz celotne spodnje Savinjske doline, razen iz občine Prebold, ki ima lastno gasilsko zvezo. Na skupščini so bila podana poročila predsednika, poveljnika in vseh komisij, ki delujejo v zvezi. Za predsednika in poveljnika Gasilske zveze Žalec v prihodnjem petletnem obdobju je bil predlagan po en kandidat. Zbor gasilcev je tako za predsednika potrdil Milana Pustoslemška, ki je dosedaj opravljal funkcijo namestnika predsednika. Za poveljnika Gasilske zveze Žalec pa je bil izvoljen Ludvik Meklav. Govorili so tudi o pripravah na izpeljavo 18. kongresa Gasilske zveze Slovenije, ki bo potekal 6. in 7. oktobra v Žalcu. Podeljene so bile še zahvale in odlikovanja Gasilske zveze Slovenije ter imenovani delegati za plenum in kongres krovne zveze.